Vrba je sicer tipična gorenjska vasica, kot so mnoge vasice pod Stolom, pa vendar po drugi strani zelo posebna. Iz brežniške župnije izhaja cela vrsta velikih mož in žena, ki so močno posegli v oblikovanje slovenske narodne in kulturne zavesti. Franc Aleški Finžgar, Janez Jalen, Matija Čop. In kot dva bisera v tej množici velikih ljudi, ki so prihajali iz te fare, na prav poseben način France Prešeren in Anton Volk. 100 let za rojstvom pesnika Franceta Prešerna se je v isti hiši in v celo isti izbi rodil drugi velikan slovenskega naroda, kasnejši ljubljanski škof in nadškof Anton Volk. O Vrba, srečna draga vas domača. Hiša rojstna, dvakrat sveta meni. Raj preljubi, vedno zaželjeni. Tu pela pesmi mati, meni je ljubko. Bitje, ki ljubilo me je presladko. Odšel od tebe je prvak, poet. Odšel prezgodaj jaz, v goljufivi daljni svet. Njemu slovo si dala pesmi snov. Mene naj spremlja duh njegov in tvoj blagoslov. Rodil se je 19. maja leta 1900 na Ribčevi domačiji na Vrbi. Anton Volk je bil namreč pranečak dr. Franceta Prešerna. Na ta svoj rod, njegova stara mama je bila Prešernova sestra, je bil zelo ponosen. Bil je zdrav kmečki fant, človek, ki je rastel iz narave, poznal je zakonitosti narave, poznal je Božji zakon in tega se je držal. Ni bil človek, ki bi letel za tem, kar je nekomu všečno, ampak fant, ki je zorel, da je delal to, kar je prav. Volk je mogel, ki je prišel domov, recimo z gimnazije ali pa je mogel zmeram delati. Ga nisem pustila ajčkat, pa kakšno knjižico brati, pa kaj tacka. Mislim, da je samo ankat šunan hrib, da bo to samo ankat. Je mogel fejs delati doma, ga niso učkali. Ja, tako da je bil navajen. Nedvomno se poteze njegovega značaja izvirajo že iz njegove družine. Mati, recimo, svojo izrazito pobožnostjo. Tako preprosto, domače, vendar neverjetno trdno. Oče je bil takega trdnega, odločnega značaja. Pa Gorenjci so znani po nekem ponosu, neki samozavesti in to se je odražalo skozi vso njegovo službo. Velikokrat je napisal, da je bila njegova najljubša pot mladosti, pot k Materi Božji na Brezje. Peš in bos, s čevlji v rokah. Pravi žal, prav oziral sem se na Triglav, pa mi je bilo dano, da bi prišel na Triglav, čeprav sem po Triglavu rojen. Kajti nedelja me je vodila navadno na Brezje k Mariji Pomagaj. Njegova mladost je bila obremenjena s smrtjo očeta, nekako v 3. letu njegove starosti, in pri 17 letih je izgubil tudi mamo. Zlasti smrt njegove mame ga je zelo prizadela. Svoje šolanje je imel najprej 2 leti na Breznici, potem pa se je preselil v Kranj. V Kranju se je potem tudi takoj vpisal v Marijino kongregacijo in bil njen zelo dejaven član, kar je druge fante vabil k članstvu, vabil k kongregaciji na tak zelo prikupen in simpatičen način.
je bilo to za njega tudi že nekako kaljenje, ker takrat to ni bilo več tako, rekel, moderno med mladimi, da bi bili člani Marijine kongregacije. Liberalni svet je nekako pritiskal tudi v naša mesta, nekako se tudi v tem malo utrdil. In mislim, da je kle začela počasi zoreti želja, da bi postal duhovnik. Leta 1923 je bil posvečen v Mašnika in potem poslan kot kaplan v Metliko za 3 leta. Njegov župnik v Metliki je v kroniko zapisal, kako je zelo dober vodil mlade. Tudi mladi v Metliki so ga imeli zelo radi. Velik in močen, z globokim glasom, ampak tudi zelo pastoralno moder. Predvsem v Metliki se je to pokazalo pred vojno, ko je bil kaplan v župniji, kjer je bilo 90% politično gledano populacije liberalne, kjer se je soočal z različnimi situacijami in jih je reševal efektivno, vendar hkrati ne politično, ne strankarsko in v dobrobit vseh. Ko je Volk prišel za kaplana v Tržič, je doživel res veličasten sprejem. Namreč kaj se je zgodilo? Župnik ga je šel šoferjem z vozom iskat na kolodvor in potem so se peljali skozi ves Tržič in Volk se je čudil, kako da ga toliko ljudi pozdravlja na ulicah in res je bilo vse polno. No, šele potem je zvedel, da je že pred njim prišla v Tržič novica, da ima nov kaplan 100 kil in je vsak želel videti, kako to zgleda. Teh 100 kil. V Tržiču je kmalu postal župnik, sprejel je zelo zahtevne razmere in tam se je neverjetno izkazal. Pričevanja njegovih sodelavcev iz Tržiča, kaplanov in drugih govorijo, da je bil kot župnik zelo skrben gospodar, pa zelo čuteč do ljudi, ki so trkali na župnijska vrata in prosili za pomoč. No, zanimivo je to. Jaz sem ga šel prost za botra v Tržič. Jaz sem bil takrat star 9-10 let. Pa ga nisem upal vprašati. Pa samo to bi rekel, a bodo za botra, ne? Pa bo preveč. Pa smo pa še domov. Pa se pa z mamo še enkrat pešva. Peš samo zato, da sem sebe spravil, če bo za botra. Ja, seveda. Da je imel Volk rad red in urejenost v pisarni, se kaže tudi po tem, da je objavil uradne ure, kdaj lahko ljudje pridajo v pisarno. Vendar je pa na koncu dodal, da bi vendarle rad videl, da malo spoštujejo te uradne ure, ker ima pri jedi še pes rad mir, kaj šele volk. Škof Grigorij Rožman leta 1940 ga je imenoval za kanonika, da bi prevzel mesto rektorja v Baragovem semenišču, ki je bil takrat v gradnji. Vojna je urezala nov tok dogodkov in 5. maja 1941 je postal predsednik škofijskega odbora za pomoč duhovnikom beguncem. Namreč iz nemškega okupacijskega območja, Gorenjske in Štajerske, se je na stotine duhovnikov zgrnilo v ljubljansko škofijo in vsi ti ljudje so potrebovali streho nad glavo, so potrebovali hrano, obleko, dokumente in tako naprej in za vse to je bil odgovoren Volk. In za to delo je potreboval res precej potrpljenja, iznajdljivosti in pa konec koncev tudi empatije, sočutja. Poleg tega pa je prevzel vodenje velikega ljubljanskega duhovskega semenišča, ki bilo pa takrat resnici na ljubo bolj kot ne prazno, kajti večina semeniščnikov je bila na fronti in peščica, ki pa jih je bila v semenišču, njih pa je uvajal v duhovno življenje, pa pripravljal jih je na to, da bi prevzeli vodenje župnij po koncu vojne. Svoj čas so ravnatelju v semenišču rekli Ata in Volk je ta naziv res upravičil, ker je bil zelo skrben
očetovski. Je včasih dijakonom v šali rekel: fantje, kadar boste pozabili prebrati brevir, se ne sekirajte, če zaspite, če pozabiš, ni greh. Drug dan naprej, a ne? Na njegovem medvojnem obdobju ni najti nobenega madeža, nobenega izdajstva, nobene kolaboracije in tako naprej. Seveda si po vojni oblast močno želela pridobiti kakršno koli informacijo o madežu na medvojnem obdobju, ampak tega ni našla. Na razmere po vojni nihče ni bil pripravljen. Ko je nastal problem begunstva in je veliko slovenskih duhovnikov se umaknilo pred partizansko oblastjo v tujino, je moral prevzeti tudi dejansko vodenje škofije, ki je starejši kanoniki niso upali sprejeti. Volk se je ob prevzemu škofije znašel v povsem drugačni situaciji kot vsi njegovi predhodniki. Se pravi, komunistična partija leta 1945 prevzame oblast, obračuna z kompletno opozicijo tako v pobojih kot tudi na sodišču in cerkev stane tako rekoč edina tvorba, ki je bila izven niti, ki jih je ona sama obvladovala. In seveda zaradi tega je bila cerkev tudi državni sovražnik številka 1. Pa vendar je videti, da se je generalni vikar Anton Volk kar dobro odrezal, saj je že septembra 1946 prišlo iz Rima imenovanje za ljubljanskega pomožnega škofa. Non sum doctus, je pojasnil nunciju, ko mu je ta sporočil željo svetega očeta. Nisem poučen, nisem študiran. Pa vendar je cerkev v Rimu takrat očitno ocenila, da slovenska katoliška cerkev potrebuje dobrega, odločnega, pa hkrati ponižnega pastirja. In to je Anton Volk nedvomno bil. No in ko je oblast izvedela za to, da je Volk imenovan za pomožnega ljubljanskega škofa, se je strahovito razburila in Volku dala vedeti, da ga ne bo priznala in da naj se pripravi na težave. Demonstracijo svoje moči je izkazala že 1. decembra 1946, ko je bilo posvečenje v ljubljanski stolnici. Takrat je prepovedala vsem fotografom, da bi fotografirali to slovesnost, tako da danes nimamo niti ene fotografije z te znamenite slovesnosti. Poleg tega pa so neznanci odvrgli v samo stolnico solzivec, tako da so bili vsi ljudje solzni. No, mi dve sestra sva bili takrat v stolnici prisotni. Stolnica je bila nabito polna, ves obred je potekal nekako mirno, dostojanstveno, ne? Ampak na koncu smo se začeli pa nekako jokati. Jaz sem rekla, pa kaj je to? Zakaj jokam se, vendar nisem vedela. Volk je potem v svoji maniri kasneje to komentiral, da je bilo to gotovo najbolj ganljivo posvečenje v zgodovini ljubljanske škofije, kajti nikjer še ni bilo seveda toliko solza pretočenih kot prav na tem posvečenju. Gospod je moja luč in moja rešitev, koga bi se moral bati. Gospod je trdnjava mojega življenja, pred kom bi moral trepetati. Ko se mi hudobneži približajo, se spotaknejo in padejo.
Tudi če se tabor vojske utabori proti meni, se moje srce ne boji. Tudi če proti meni izbruhne vojna, jaz pri tem zaupam. Mislim, da v času, ko je on pastiroval, so se temelji takšnih in drugačnih redov in nazorov majali. Škof Volk pa je bila stalnica. Jaz se vedno sem predstavljal, ob njem je človek našel oporo, gotovost. Ob njem ni bilo strahu. Moja zgodba se začenja z stričevim obiskom in najavo, da bom odšel k Birmi. Bil sem namreč iz družine, kjer vera ni živela. Oče je bil nasprotnik vere. Tako me je boter prišel iskat, sva šla do škofije, potem se spomnim stopnic, spomnim se vrat in spomnim se temačnega prostora. Bil sem na nek način vznemirjen, prestrašen. Zapomnil sem se pa možakarja, ki me je birmal, močen, glasen in to je tudi vse. Po birmi sem vprašal botra, poslušaj, kdo me je pa birmal danes, je pravil. Škof te je birmal, ja, pa kako se piše Volk. Včasih je bilo brez kakšne posebne priprave, je Birma bila junaštvo. Zakaj? Dobro, škofa so napadali. To je normalno sakrament, ki ga nekdo prejme, Sveti Duh deluje. Kdor je pripeljal k škofu, starš in boter otroka, on je že pričeval. Takrat sem bil star 10 let in se spomnim ogromne množice birmancev, botrov in škofa, ki je bil res višji od vseh. Med vojno ni bilo birm, tako je bilo v letih po vojni, večkrat v stolnici na binkoštni praznik, tudi več kot 3000 birmancev in birmovanje je trajalo od jutra do večera. Tudi dotik njegove roke me je zaznamoval. Zaznamoval, potrdil in od takrat je spomin ni bledel. Signo crucis, et confirmo te Chrisma te salutis, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Nekateri menijo, da tudi brez Božjega miru lahko na tem svetu srečno živi. Velik je današnji napredek in vedno je večni. Različni stvari vrnijo svojo pesem. Toda v tem vrnenju in vrvenju sveta pa pogosto kakrat pogrešamo sladke pesmi, sladkega glasu opraveni.
Njegove pridige niso bile tako, da rekel, laične, ne? Ampak so bile pesniške. Ne? Zmeraj se čutilo, da je potomca, ne? Prešerna tudi. Ne? Kadar je on imel mašo, vse v stolnico ni moglo, da bi vsi prišli. To je bilo vse nabito, glava pre glavi. Če je Volk prišel, so ga povsod, so bile cerkve nabito polne. Polni so šli iz maše. Ne? Ta polnost, seveda je pripomoglo k temu njegova pojava, njegov močan in globok glas, njegov suveren nastop. To je ljudem dalo tokene korajže za naprej, tokenega polnega upanja. Za vsem tem je stal Bog in ljudje so to čutili. Oblast po letu 1945 je najprej želela ustanoviti tako imenovano nacionalno cerkev. Ko je ugotovila, da za to ni osnovnih pogojev, je pričela izvrševati drugo taktiko, in sicer Ciril-metodijsko društvo duhovnikov. Tako Volk kot mnogi drugi so razumeli to društvo kot ustanovo spodbojeno strani oblasti. Z različnimi nameni seveda takšnemu društvu ni mogel dati podpore. Večina duhovnikov, ki je vstopila v samo društvo, je bila v to prisiljena. Niso dovolili veruka učiti, niso dovolili pobirati opuščico. Pač pa tistim pejaki so bili v društvu, ker mnogi so bili, če bom v društvu, bom nekaj rešil, bom rešil veruk, pa tako naprej. Ampak on je tako spretno to speljal, tudi nobenega nikakorkoli, da bi ga prijemal za to, če je šel v društvo. Ker je tudi za te duhovnike vedel in je marsikomu rekel, ti mi itak ne bo škode delal, ne? Kar pojdi, da te ne bodo ubili. Ne? V tem smislu. Volk ni želel, da bi duhovniki, ki so bili že tako ali tako deležni številnih administrativnih ukrepov, zapornih kazni, bili deležni še preganjanja strani cerkve. Društvo je sicer živelo naprej, vendar ni imelo tistega učinka, kakršnega si je želela sama oblast, in tako je tudi Boris Kidrič že leta 1952 napisal, da je to društvo ena obična skorumpirana banda, ne, ker se pravi ni od njih nič, kar je sama oblast pričakovala. Eden od temeljnih očitkov, ki je bil izrečen škofu Antonu Volku, je bil, da se ljubljanska škofija, zlasti pa škof Rožman, v času druge svetovne vojne niso obnašali tako, kot je to pričakovala partizanska stran. To je bil očitek, ki se je ponavljal tudi duhovnikom, ki niso imeli nič opravka z drugo svetovno vojno, ste sodelovali z okupatorjem, niste podpirali Osvobodilne fronte in podobno. Vodilno vlogo pri tem je igrala uprava državne varnosti in tu je bil Volk vsaj 90-krat zaslišan. On je bil tako rekoč pod nadzorom na vsakem koraku. Udba je pikirala nanj oziroma je pikirala na vsakogar, ki bi lahko postal simbol. Namreč vsi vemo, da pač maso ljudi, množico ljudi navdušiš simboli. Navdušiš jih z močnimi posamezniki, ki so sposobni govoriti, ki so sposobni razmišljati in ki so sposobni stati pokončno. In vse to je Volk bil. In tak lik je trn v peti novi oblasti, ki se šele vzpostavlja, ki mora dejansko še vedno ljudem dokazati, da je sposobna vladati, če tudi to dokazuje z ustrahovanjem in zapori.
Ko sem jaz šel v Lemenat, je prišel en udbud k meni tukaj na Dolenjsko, ko sem bil na paši in me je prosil, če bi lahko vsak teden prišel k njemu na obisk, da bi poročal, kaj se bogoslovci med seboj pogovarjajo. In sem rekel, za Juda Iškarijota pa jaz nisem šel v bogoslovje, pa je bil pa jezen, pa vzel pištolo, ne, sem rekel, kar ustrelite me, sem pripravljen. A ne? Je rekel, se bomo že nekje drugod srečali. Ne? Veste, je pa Škof tudi sam upal marsikaj več. Potem je pa enkrat povedal, pravi, prejšnjo nedeljo sem govoril o Judaju. Takoj naslednjo nedeljo sem bil že klican. Zakaj si to pripovedoval? Pravi, kdo pa je ta Judež, ki ste ga tako opisal? Pa je rekel, Judež sem jaz, Judež ste lahko vi. Vedno znova so ga poskušali izsiljevati, se pravi, niso hoteli direktno kaznovati njega. Enkrat so mu direktno rekli, ne bomo zaprli vas, zato da bi potem Vatikan pisal o tem, kako je v Jugoslaviji zaprt škof, ampak vi samo gledajte posledico svojega delovanja in tako so mnogokrat zapirali mlade semeniščnike in to na kar precej dolge zaporne kazni. On je vse delal za duhovnike, da bi jih reševal iz zapora. Kolikokrat se je moral ponižati do take mere, kar je za človeka celo nečastno na zaslišanjih, ki so trajale dolge nočne ure. Škof Volk je znal ohraniti treznega duha, čeprav se je tega zelo bal. Velikokrat napiše v svojih teh spominih, ko se boji spet zvečer, ko ga bodo prišli čakati z avtomobilom ali se mora javiti tam in tam, ki ga bodo celo zasliševali in podobno grozili. In to se je zelo vleklo leta in leta. Kako kaj živi in deluje cerkev v ljubljanski škofiji? Zato se pač dosti zanimate vi. Vse to je vaša dolžnost, ko ste menda še katoličani. To menim, če imate kaj posebnega v zadnjih časih. Te dni nam je na primer hudo, ko nam ravno pred prazniki duhovnike na novo in številno zapirate. Veste, da ste vi vzrok vsega tega? Ker nočem delati proti svoji vesti in svoji veri. Lažete nam, kot vsi duhovniki. Lažem pa ne. In laž sovražim. Mi smo dobro informirani. Dobro vemo, kaj ste govorili duhovnikom, ki so vas obiskali včeraj. Se ne pričakujete, da bom zagovarjal zaradi zasebnih pogovorov? Spet nočete sodelovati. Isti kot vaši predhodniki. Izdajalci. Veste, da vam lahko pred veliko nočjo zapremo še nekaj duhovnikov? Če sem tak zločinec, zakaj mene ne zaprete? Tu sem. Kljub temu, da ga je oblast ves čas spremljala, marsikdaj tudi preganjala, se nadškof Volk ni bal obiskovati župnij svoje nadškofije. Je bila v Šmartnem Birma, v Šmartnem pri Litiji in glih tisti dan Birme so imeli v Šmartne tudi orožne vaje. So pa se zbrali pred cerkvijo, na nek način pa tudi želeli preprečiti škofov prihod. Škof Volk je bil seznanjen o tem in je prišel čez Dolenjsko stran mimo gradu Bogenšperk dol proti Šmartnem, vendar so bile tam tudi barikade in so ga ustavili in so rekli, da mora obrniti in škof je obrnil. V tistem času je pa, kot moje stare mame, stric nekako to zvedel in tako je šel na grad Bogenšperk, tam škofa počakal, mu dal škorne in tako so skupaj pograbnil nekako še mimo teh barikad, mimo vojakov in se je pretihotapila v cerkev. In ko je on prišel v cerkev, je vse začelo zvoniti. Oni so imeli pa v cerkvi čudovito Birmo, kjer je vse navdušeno poslušalo ta čudovit škofov nastop.
Nekajkrat so ga potem hoteli, dejansko se je pokazalo, da je to bil poskus, da bi ga ubili, to je bilo v Kočevski Reki zlasti, kjer je za obzidjem pokopališkim čakal mitraljez, pa je škof odločil, da grejo po drugi poti nazaj v Ribenco. V teh primerih je šlo za las. So pa drugi primeri, ko jo ni odnesel tako brez posledic. Zelo je poudarjal veličino duhovništva. Sam je bil z veseljem duhovnik in tudi ni skrival tega veselja. Tudi ne ponosa nad tem, da je škof. So mu rekli, da je volk na duhovnike. On je bil sposoben kateremu koli mlademu fantu reči, opozoriti ga na to možnost, da postane duhovnik. No, pa je pa začel prepovedovati, kakšni so pogoji. In na koncu je rekel, če boš nekje drugje bolj srečen kot v duhovniškem stanu, pa kar 5. Nobene prisile, popolna svoboda, lahko postaneš duhovnik in si še zmeraj svoboden. Medtem ko so rekli na škofiji, da ne bi bilo primerno, da bi bil jaz duhovnik, ker sem bil bolehen, so rekli, denarja pa ni, kdo bo pa plačal. On je pa rekel, če bo samo enkrat maševal, jaz mu bom dal mašniško posvečenje. Posebno doživetje je bilo pa pravzaprav to, da je bogoslovcem umival noge na Veliki četrtek. To se mi pa zelo častno zdaj za nas, na bogoslovce. Tako da sem pa to doživel 2-krat, če ne 3-krat, da je škof Volk mi nogo umil. Presenetljivo je pa, kako je on ohranil neko veselost. Zaradi tega so ga silno radi imeli v družbi. Znal se je ne samo gromko smejati, ampak silno sproščen je znal biti. Enkrat me je povabil na kosilo, pa sem rekel, se ne upam, se ne bom upal jesti pričo škofa. Pa je rekel, kaj pa misliš, škof je? Zdele, polento, take stvari, kvetske stvari so meni všeč, ne tisto, ki nas zlajo tam. Duhovniki, ki so mi o njem pripovedovali, so pač trdili, da se je znal združevati. On je naredil, da smo se nasmejali, kljub temu, da je bila stiska. Mnogim se je zapisal v srce ravno s to svojo očetovsko držo. Od njih je zahteval strogo disciplino, red, pa vendar jim je hkrati ves čas dajal občutek, da jih ima rad in da jih spoštuje. Mi imamo v zapisnikih uničenega gradiva Uprave državne varnosti samo seznam, kjer piše Novo mesto 1952. Oblast je poskrbela za to, da se dokumentacija v zvezi s tem ni ohranila. In kaj se je v teh dokumentih nahajalo, seveda lahko samo ugibamo. Uničenje teh dokumentov je bilo zelo striktno, ampak vseeno se je ohranilo nekaj drobcev, iz katerih lahko rekonstruiramo točno, kako se je dogodilo in pa tudi samo ozadje. Leta 1952
ko se je odpravljal na blagoslovitev obnovljenih orgel v župnijo Stopiče pri Novem mestu. Na poti z vlakom proti Novemu mestu ga je nekdo oblil z mastno smrdljivo tekočino in ko je prišel na postajo Bršljin v Novo mesto, so na vagon udrli ljudje, ki so ga ob splošnem zmerjanju polili z bencinom in zažgali. Največjo poškodbo mu je zadal kolar, ki je bil narejen iz celuloida in je gorel zelo močno. In v bistvu ga je rešila njegova hitra reakcija, ker je v bistvu požar na sebi pogasil sam. Vendar je ob tem seveda doživel težke opekline. Jaz sem ob 9. dopoldne šel v kapetlih maši in sem videl ženske, vse kuščaste pa take. Pa sem, kaj pa je? So rekli, škofa Vovka so napadli. In jaz sem tekel na postajo, da bi mu pomagal. Pol vagon je bil barab. Ko sem videl tiste divje obraze, ki so se škofa norčevali, sram me je, priznam, bežal sem. Ko je prišla policija, ga je z izgovorom, da ga bo v čakalnici na postaji zaščitila, sicer pospremila v čakalnico, ampak se je tam kalvarija dejansko nadaljevala. Škofa so prisilili, da je stal na mizi in ga zasramovali. Šele po uri in pol so prišli predstavniki Uprave državne varnosti in mu obljubili, da bodo na nek način poskrbeli za njegovo varnost. Pa se to ni zgodilo. Razjarjena množica je preprečevala, da bi zdravnik prišel do ponesrečenca in mu nudil prvo medicinsko pomoč. Tako se je moral potem škof vrniti v Ljubljano in se tam odpraviti v bolnišnico, kjer so ga oskrbeli. Kar nekaj časa je bil zaradi opeklin onesposobljen, ni mogel upravljati svoje službe, ni mogel javno nastopati in v določeni meri cilj je bil dosežen. Oblast je želela s tem dogodkom škofa osramotiti. Ampak posledice so bile povsem drugačne. Vovk je zaradi svoje karizme, predvsem po atentatu, postal dobesedno legenda med tistim delom slovenskega prebivalstva, ki je bil preganjen. Ljudje so ga po tem dogodku še mnogo bolj cenili in veliko bolj podpirali.
Sploh odmevi iz tujine so bili izredno spodbudni. Dejansko so začeli v nadškofu Volku gledati mučenca za vero. Tako kot vsi ljudje so samo dejanje zažiga doživeli kot izjemno barbarstvo. Zaradi tega je sama oblast v eter vrgla tudi krilatico, da je seveda nad samim dogodkom ogorčen celo sam maršal Tito in da je ob neki vožnji mimo Novega mesta izjavil, da se ne bo tukaj ustavil, ker tamo pale pope. Ampak tukaj je povsem jasno, da gre za udbovski PR, čeprav se ga še danes poskuša prikazati kot spontano reakcijo ljudstva, ki je ob prihodu Volka v Novo mesto prepoznala izdajalca in ga potem na licu mesta, se pravi tako rekoč, linčala. Vsi te neposredni izvršitelji samega zažiga so bili kasneje strani oblasti nagrajeni v obliki služb in ostalih beneficijev. Nihče ni bil kaznovan, razen eden izmed njih na pogojno kazen. Kljub hudim posledicam je po atentatu škof Volk svojo službo upravljal še bolj zavzeto. Obiskoval je župnije, birmoval, za nekaj časa prevzel celo skrb za del Primorske in Istre. Njegova pripadnost domačim krajem se je izkazala, ko je na Brezje vrnil milostno podobo in posvetil nov oltar. Tudi politična nasprotovanja niso nikoli dokončno popustila. Velika stvar in zelo pomembna zanj in za naš narod je njegovo sodelovanje na Vatikanskem koncilu. In z veliko muko je sodeloval na vseh teh sejah prvega dela Vatikanskega koncila. Ta fama o njegovem mučeništvu oziroma njegovem zažigu je seveda odmevala tudi v tujini. In ko je prišel na zasedanje, ko so ga tam opazili ostali duhovniki, seveda so o tem množično poročali v tujem časopisju, o tem, kako so videli škofa iz Jugoslavije, ki so ga komunisti živega zažgali. Eden od duhovnikov je napisal, da je med njimi korakal kot duh, se pravi, bil je tako rekoč zvezda. Zanimivo je to, kako se je pokazalo, da je nenehno pod nadzorom. Ko je šel na audienco k papežu Janezu 23., je njegov spremljevalec tudi hotel z njim, da bi slišal še to, kaj sta govorila s papežem, vendar ga je papež izključil. To je tudi tisti znani dogodek, ko sta se srečala dva moža, oba podobnega duha. In ko je Volk takrat že vidno bolan in utrujen papežu potožil, ne morem poklekniti pred vami svetost. In dobil je najvišje priznanje, ko mu je papež odgovoril, jaz bi moral poklekniti pred vami. Decembra leta 1961 je bila ljubljanska škofija povišana v nadškofijo, s tem pa njen pastir, monsignor Volk, v ljubljanskega nadškofa. Takrat je bil že zelo utrujen in zelo bolan. In z veliko muko je včasih prišel v stolnico. Toda, ko je prišel v stolnico in so mu dali v roke pastoral, je ponosno, vzdignenega obraza šel pred oltar in vodil slovesnosti. Sladkorna bolezen je zdravje nadškofa Volka vedno bolj načenjala. Najprej so začele slabiti oči, kasneje tudi srce. To je dokončno prenehalo biti 7. julija 1963. Takrat sem jaz čutil tako moč v sebi. Tako, on je obljubil, da bo molil zame. Tako da ne morem biti dovolj nekoli hvaležen. In takrat je gotovo padla nekakšna velika žalost. Mene je to zelo, zelo prizadelo. Par potli sem šel zvoniti in sem šel prav v zvonik zvoniti naznanilo škofove smrti. Bil sem na polju, ko je zvon zvonil in ni nehal. Ko sem prišel domov, sem vprašal, kaj pa toliko zvonila? Sem slišal odgovor, umrl je škof. Kako da bi padel močen hrast, kako da se je nekaj velikega zrušilo.
Marsikdo je rekel, ne hvala Bogu, da smo ga imeli in hvala Bogu, da je rešen tega trpljenja, ki ga je bilo. Ker so ljudje zelo sočustvovali z njim, ko je toliko trpel. Nadškof Volk je bil za oblast mrtev prav tako nevaren, kakor je bil prej živ. Že kmalu po smrti je med duhovniki, pa tudi med vernim ljudstvom ljubljanske nadškofije, nekako zaživela misel o tem, da je pastir, pokojni pastir nadškof Anton Volk, bil svetnik. Veste, imam še eno izkušnjo, da sem pred dobrimi 10 leti doživel hud srčni infarkt in sem obvisel tam na meji med zemeljskim in pa večnim. Eno nedeljo zjutraj, ko sem jaz prišla od maše, sem ga iz doma našla v postelji in sem tekla po sosedo, ki je zdravnica. Jaz sem bila zelo preplašena in res se mi je kar nekako začel sesuvati, so se mi začele stvari. Šli smo z rešilcem, ampak mi je bilo čudno, ker sploh ni lučke prižgal. In to mi je dalo eno upanje, mogoče ni tako hudo, a ne? Potem pa tam proti Ljubljani pa pravi reševalcu, vklopi sireno. In takrat sem jaz rekla, sama pri sebi, zdaj pa zares. Sem se pa obrnila na škofa Volka. In sem rekla, škof Volk, če ste ga vi potrdili v veri, ker Andrej mi je pripovedoval, kako je bilo to težko takrat, oče ni smel vedeti, na skrivaj je bil birman in tako naprej. In če ste ga vi potrdili v veri, ohranite ga pri življenju. In takrat je žena molila, ne me pripelje nazaj na zemeljski prostor, da me opravi še ona in da me rabijo otroci, vnuki. Jaz sem čutila, da ne bo umrl. V tisti stiski, ne vem, zakaj mi je škof Volk prišel na misel, ampak zdelo se mi je, da on lahko pomaga pri tem. Nadškof Volk je bil en velikanski božji dar slovenskemu narodu. Bil je nekakšna hrbtenica cerkve, ne samo v svoji škofiji, ampak dejansko na Slovenskem. Ob vseh teh različnih pojavih nasilja v času vojne in po koncu vojne je znal ohraniti treznega, mirnega duha. Meni se zdi, da je ravno skozi to ti lahko vidiš, kakšni veliki ljudje so naši Slovenci, a ne? S svojim delom je močno vplival na neznansko število mladih in je zgled duhovnika za sedanji in prihodnji čas. Če so kakšne stiske ali pa to, dobro, meni gre zmeraj pred oči že Nadškof Volk. Bil je svetnik, čist po domače povedano. Zazrt je bil prihodnost. Premalo se zavedamo, da je eden, ki vodi in usmerja zgodovino. Zato je tudi škofovo geslo Gospoda zaupam. Najbrž je prav to sporočilo škof Volk nosi v srcu, zavesti, ne samo na ustnicah. Stojimo trdno v veri.
v čovnu Kristusove cerkve. V tej veri, ki je najdražja dediščina naših očetov, po besedi svetega Pavla in po Marijini želji. Stojimo, ne kakor otrok na majavih nogah, ki pri vsakem koraku lahko pade, ne kakor bolnik, ki le s težavo prestavlja noge, v katerih ni moči. Stojimo s trdnimi nogami, kakor hrast na poljani, ki se pripravlja na sunke vetra od vseh strani. Stojimo.